Predstavili vam bomo pot od postaje Drama iz smeri centra proti ekonomski šoli Ljubljana. Voda zavijemo desno. Na levi strani imate potem Lekarno, Mercator, Barsos, medicinski center, na desni pa domača pekarna. Se lahko v vlogu? Potem naravnost je trafika, pa razni lokali na levo. Ja, ja, ja. Cool, wahrscheinlich ist ja doch Brotkopf, das ist ja nicht so.
Ja, tu u kiši sova, sad je već kjetko. Na koncu te ulice zavijemo na levo in potem je vhod naše šole. Živjela, živjela Bosna.